gimnazijo in sem rok hodil na pum, sem sem prišel, ker sem izpadel iz šole. In ja, to je to, prvi dan puma. To je moja maska, predstavljena ne bi pitbula, ni še dokončana. Moram še dodati gube, pa jo pobarvati, pa zaščiti ušesa gor. Pomagal sem delati tudi kubuse za pumstival, sem jih delal. Tam je bilo veliko treba delati, mogli smo biti zelo pazljivi, da nismo kaj uničali, imeli smo veliko težav na koncu za mesto. Vključen sem bil tudi v Streetlife, smo imeli mladinsko izmenjavo, prišli so iz Danske. Zmenjava je bila ful v redu, ful so bili prijatni, ful so bili zabavni, je bilo res imenitno. Bi ponovil še enkrat, če je bilo. Puma je konc. S 1. septembrom bom začel spet šolo, šel bom na Živilsko. Upimo, da mi bo šlo dobro, pogrešil bom ta kraj, pum, res odlično. Ne vem, kaj bom brez puma, ampak če me bojo rabili, bom vedno z veseljem prišel. Oh yeah, dear.